Skupna akcija tedna vse življenjskega učenja, dediščina preteklosti, edota prihodnosti, se mi zdi izjemno pomembna za potrjevanje vloge vse življenjskega učenja v Sloveniji in tudi širše. Vedno bolj se kaže, kako pomembno je skupnostno učenje, kako pomembno je, da se mlajši rod uči od starejših in to, kar smo danes slišali, da nima smisla obremenjevati otrok dodatno v šolah, da je smisel v tem, da starejši prenašamo svoje znanje na mlajše, to se mi zdi izjemno pomembno spoznanje.